ti bo pa saj zavrtiš pesemco. Kva bo to oj začel lajati? Radio 1. Na dopustu vas lahko vedno doletijo različni problemi in nevšečnosti, da boste pripravljeni na vse, vam danes oče Čukov Jože Potrebuješ svetuje, kako 5 ur preživeti v koloni na avtocesti. Jože, dober dan, izvoli. Čau. Zdaj, veste, kad delajo tele cestinske postaje, ki jih podirajo, pa pol, kad delajo tale asfalt na novo, pa se pa naredi taka velika gužva, pa kolona, ko je ena taka dolga kača. No, in 5 ur čakate, in kamer se ne premakne, vzu pa 40 stopin, ej, pa vode vam je zmanjkal, pa hrane vam je zmanjkal, pa klima vam je crkljna, nimate nič. Ampak imate pa cede od ču. Kaj je to fajn, ej. Koliko enih lušnih pesnih imamo mi čuki na CD-ju za čakati v koloni, ej. Pazi tole, imaš recimo, ko otrok se ti vzad dere, pa ko mu je vroče, pa mu pa ti zavrtiš skladbico, bam, bam, bam. Ja, kva bo to dobre vole? Ali pa, ker se ti pes laja v vrtlaže, ko mu je vroče, pa je dehidriran, ti mu pa saj zavrtiš pesemco. Kva bo to oj začel lajati? Jože, hvala. Ho, hvala teb, čau. Čakaš, da rečem? Veš, kaj si ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisn like.